Tudi vi sovražite boj z umazanijo, preveč pripomočkov in umazanih površin? Odslovite umazanijo s čistilcem X-Power Mop, ki vam olajša čiščenje vašega doma. Običajnim pravokotnim glavam je pohištvo vedno v napoto. Patentirana glava X oblike čistilca X-Power Mop pa se zlahka prilagodi vsem oviram. Glava se zavrti za 360 stopinj, ima zelo nizek profil in se zato zlahka vrti in drsi tudi v najbolj nedostopnih kotičkih, suhih ali mokrih. Izjemna krpa iz mikrovlaken privlači drobce in vsrka tekočine, ter zlahka očisti trdovratno umazanijo. Brez uporabe kemikalij, ploščice, marmor, vinilne talne obloge, lesena tla, pohištvo, police, stene ali okna, od znotraj ali od zunaj. Zamenjava krpe je preprosta. S pomočjo ježkov na obeh straneh lahko uporabite tudi krpice za enkratno uporabo. Poglejte, kaj zmore čistilec X-Power Mop v primerjavi z običajnimi čistilci. Poskrbi za dvakrat večjo površino, zato je čiščenje dvakrat hitrejše. Patentiran čistilec X-Power Mop uporablja inovativno tehniko čiščenja. Glava v obliki črke X z enkratno strukturo satovja poskrbi za daljšo življenjsko dobo. Kvalitetno in izjemno lahko teleskopsko držalo omogoča enostavno vodenje. Popolno čistočo pa zagotovijo učinkovite in trpežne krpe iz mikrovlaken. Pokličite zdaj in naročite izredno zmogljiv in kakovosten komplet za čiščenje X-Power Mop. Dobili boste tudi pripomoček za odstranjevanje vlage in umazanije s krpe, ne da bi si pri tem umazali roke. Ampak pozor, pokličite zdaj in drugo prevleko iz mikrovlaken vam podarimo. Dobili boste čistilec X-Power Mop s teleskopskim ročajem, dve krpi iz mikrovlaken in pripomoček za čiščenje krpe, najboljša rešitev za enostavno in učinkovito čiščenje vašega doma. Komplet X-Power Mop. Enostavno mokro ali suho čiščenje vseh površin, od lesa do stekla. Jamčimo varen nakup in dostavo na dom. Še več, če z izdelkom ne boste zadovoljni, ga lahko vrnete in vrnili vam bomo kupnino.